Ste zaposleni zdaj? Mislim, zaposlen. Hodim v službo, ja. hecam se. Če je dosti stvari, zmeraj je dosti stvari. Uh-huh. Itak jih je vedno preveč, pole še glavna umetnost tem, katerim rečeš ne, uh-huh. zato da ti ostane dovolj časa za tiste, ki so pomembni in ne uspeva vedno. Oziroma, se tudi v firmi rabiš en caj, da sfokusiraš sebe pa predvsem svoje sodelavce, da se res posvečajo tistim stvarem, ki so potrebne, da se jim posvečaš. Mm. Politik je pa sem še hujši, zaradi tega, ker je še več ljudi, ki hodi s svojimi stvarmi in seveda pol je nonstop neka drama. Tako da z tega vidika bi lahko bil polno zaposlen in itak ne bi nič koristilo. Mm. Je večji, največji problem je v bistvu fokus. Mm. Se pravi, večkrat je treba reči ne v politiki, kot je bilo v podjetju. Itak, v politiki je, se še učim in tudi včasih biti tiho. Zakaj pa temu niste rekli ne? Malo me zanima, zakaj ste... Kaj, podcastu? Ja. Ok, dva razloga. Prvi razlog je zaradi tega, ker žencajt opazujemo to, da se ti podcasti tako fajn lepo razvijajo, kukor platforme, imajo precej velik reach in v bistvu jih zapostavljamo kot sredstvo komunikacije tako napolno, ker sploh starejša generacija, recimo jaz, ker živimo še v dobi klasičnih medijev, mislimo, da so samo mediji, samo časopisi, samo to, da je edina stvar. To je prvo. Spravi, podcast kot tak se mi zdi, da je itak nekaj, ki premalo uporabljamo in pa sem že en čas v mislih, da naredim na enem podcastu nekaj. Hmm. In povalj, da sem zbral najboljše. Ja, mislim, itak, da sem zdaj tle. Ne, resno, se ne hecam. Ja, cenim to. No. Ja. Cenim vaš čas, pa cenim... Ja, to, da ste videli neko koristnost v tem, da komunicirate z državljani, mogoče preko enega neodvisnega ustvarjalca. Ne? Da. Pač smo v mojem stanovanju, v moji sobi. Ne? Dan. Čau. A ne, se voda malo. Ja, tamle, a so šli ven, ne? So šli kontrolirati delavce, da ne bi kdo brusil. Ja, ja bo me da. Ja, da ste videli to vrednost, ne? Tako da, ja, cenim vaš čas, vem, da ga nimava velika, ne? Tako da bom probal maksimalno izkoristiti. Ne? Mogoče lahko začneva s tem, s to politiko, ne? Vi ste pred kratkim vstopil v to. Zdaj, jaz sem v podjetniških krogih, imam velik prijatelj ali pa moj ožji krog je celo podjeten in vem, da si oni ne predstavljajo iti v politiko iz par razlogov, ne. Sigurno tukaj ni neke monetarne motivacije, si predstavljam, ne, v primerjavi z gospodarstvom. Sploh ne primerjave. Drugo je pa vse kritike, ki pol človek jim je deležena, ne, ko vstopi v politiko. Se mi zdi, da je to neka taka, kada se neka taka radioaktivna snov nalepi na človeka, ko se s politiko začne ukvarjati, ne. Zdaj, če se ne strinjate s tem, bi me tudi to zanimalo, mogoče vaš... Bom začel pri prvi točki. Ja. Najprej glede finančnih in materialnih koristi. V resnici imamo sistem, trenutno v Sloveniji, kjer ko vstopiš v politiko, največkrat nazaduješ po tvojih finančnih prijemkih. In to tudi lahko pošteno nazaduješ, kar pomeni, da če nimaš lastnih prihrankov, in sam živim danes od lastnih prihrankov in ne od trenutne plače, je v bistvu zelo težko narediti ta preklop. To je prvo. Na drugi strani je pa sploh v zadnjih moče 10-15 letih se je ustvaril en tak zelo negativen sloves politike, ravno zaradi sovražnega govora, ki je zelo prisoten in ki je tudi programiran strani nekaterih strank. Se pravi, stranke aktivno spodbujajo, tudi financirajo, tako imenovane trole, zato da vsakega, ki se pojavi v politiki, res fajn oblatijo. S tem, ko ni ne materialnih koristi, smiselnih, niti ko ni več ugleda vstopiti v politiko, se v bistvu sprožil en tak, zmenoval, proces negativne kadrovske selekcije, po katerem normalni, pošteni in delovni ljudje v politiko raje ne vstopijo. In to je velika, res velika škoda za državo, v tem primeru tudi za Slovenijo. Ker kar naenkrat ne vstopiš v politiko iz nekega normalnega vzgiba, ker bi želel delati dobro, ampak se v politiki bolj ali manj res vrtijo ene in eni nisti obrazi, 30 let, ker itak drugega ne znajo,
Poskrbeli pa so, da nihče drugi ne bi njim konkurence delal. In ta fenomen je tisti, ki nas res vleče na vzdolj kot družbo. To ni prisotno v drugih državah, v Sloveniji pa zelo. In v bistvu je to ena od rak ran politike. Če bomo uspeli to na nek način presekati na obeh polih, na eni strani, da bomo probali sovražni govor in sovraštvo, ki se širi, sploh to plačano sovraštvo, ki se širi po spletnih kanalih, nekako zamejiti in dvigniti ugled politiki. Če bomo to uspeli, pol bo dosti boljše, ker se bo več ljudi prosto voljno in iz plemenitih vzgibov odločilo za to, da vstopi politiko. Sicer pa to precej težko. Kakšen je bil pa vaš vzgib, tako čisto oseben? Moj je bil, o tem sem že večkrat govoril, je bil zelo jasen. V nekem trenutku sem ocenil, da enostavno nimam več izbire. Spravi, ni bilo, ali si to želim ali ne. Situacija v državi je bila res taka, res je nas je dušila z vidika stanja duha. Še posebej v Ljubljani je bila situacija še bolj grozna kot na periferiji. In takrat smo se dosti pogovarjali z različnimi znanci, prijatelji, kaj bomo naredili, kaj bomo naredili. Bilo jih je 10, 15. Vsi so govorili, da bo šli v politiko. Na koncu sem ostal bolj ali manj sam, pa še moče z nekaterimi. Bilo nas je bistveno manj, ki smo se odločili. Zakaj sem se odločil? Zaradi tega, ker sem 15 let gradil podjetje, v tem primeru Geni, ki je bilo tarča, ki je postalo tarča sovražnega prevzema strani Janševe politike. In namen je bil zelo jasen. Namen je bil, da se to podjetje opleni in da se iz njega denar preko balkanskih povezav, v katerih zdaj sicer toliko govorijo, ampak to je bil res njihov načrt iz ropa. In jaz nisem mogel gledati tega, da bi nekaj, kar sem gradil 15 let skupaj s svojimi prijatelji, sodelavci, da bi jim prepustil. In sem rekel ne, tako, pa, tako enostavno pa ne bo šlo. In sem se bolj podal v politiko. Zato pravim, da nisem imel izbire, ker sem vedel, da če tega ne naredim, bo tako moj otrok, spravi podjetje, kot tudi država bo šla na neko pot avtokracije, s katere bo zelo težko priti nazaj, ker bi šli po poti Madžarske in mislim, da si Slovenija res tega ne zasluži. Od vseh kritik, ki pridejo na vaš račun zato, ker ste v politiki, a ne, kjera kritika vas najbolj prizadane, če vas sploh? Pa jaz ne bi govoril, da je kritika tista, ki te prizadane. Bom bolj rekel, da gre za... A boste mleko, sladkor? Če je turško, mi je čisto vredo. No, super. Hvala. Bi rekel, da en drugi fenomen, ki je tak, da rabim čas, da se navadim, v gospodarstvu šteje samo dejanja. V resnici šteje to, kako si posel, ne kako si posel zamislil, ampak ali si posel realiziral in ali si na koncu tudi dobil denar na račun. In to je edina stvar, ki šteje. Kaj si vmes govoril ali pa nisi govoril, je irelevantno. Pomembno je, da prideš do zaključka posla in realizacije. Politika je ravno obratno. Z rezultati se ne ukvarja nihče, vsi se ukvarjajo samo s tem, kdo bo izpadel lepši v tem, kar govori. In meni je to zelo tuje in ker rad testiram različne ideje tudi v javnosti in potem se vse vrti okoli kritike besed, to je tisto, kar te potem tako nekako, nekako prizadane, ampak ne razumem čisto dobro, kje se nahajam, ker ne morejo biti besede edina stvar, s katero se v politiki ukvarjamo, mi se moramo ukvarjati z rezultati. Danes pa mislim, res imamo občutek, da se vsi ukvarjajo z besedami in iščejo te napake v izražanju, pa ne mislim na moj H, ampak napake v izražanju in nikoli ne smeš spremeniti svojega mnenja. Pa to je meni vam pameti. Pa ravno obratno, v življenju veš, da moraš se prilagajati, situacije se spreminjajo in veš, da takrat, ko to viš, da si v zmoti, moraš čim prej spremeniti mnenje. S tem se ravno izogneš, da narediš napako. Ko jo samo napoveš, je to enostavno. Važno, da je ne narediš. To je ena takih stvari, ki je najbolj boleča. Pa na drugi strani, tega tudi ne skrivam, se vrnem na sovražni govor, na plačane trole. Plačani troli pa imajo samo en namen. Da te poskušajo ponižati kot osebo, kot človeka. Ampak imam to srečno karakterno lastnost, da se na to, kaj dosti ne, to, kaj dosti ne sekiram. Potem se pa spravijo na partnerje, oziroma partnerko, pa na soproho, bivšo in podobno. Ker je to tisto, kar počnejo. Ta del je mogoče tak, da ti ni vseeno, pa bolj te boli, ko se spravijo na ljudi okoli tebe, kakor pa na mene samega. Ja, sej, zadnja leta tudi jaz opažam, predvsem iz Amerike dobim ta vtis, ne, da se politika vedno bolj spreminja v neki reality show. Ne. Tako, zabava nam je tudi pomembna, ne, zato se v bistvu tudi to dogaja, ker se diskreditira
ožje družinske člane, širše zgodbe so, ne, limonada je neka, ki se dogaja. Zdaj pa kako bi se mi prestavili z tega, da besede štejejo, pa lepo govorjenje v politiki, ki je verjetno že celo zgodovino takšna politika, ne, v to usmerjenost na rezultate, ne, kako bi lahko imeli nek transparentni sistem, kjer bi neodvisen, ne vem, medij ali pa neodvisna platforma v bistvu trekala, kaj nekdo reče, pa kakšni so rezultati, pa v bistvu imeli nek, sistem rangiranja ljudi, a ne, koliko so uspešni, tako kot to poznamo v podjetjih, a ne, sej to ni neka nova stvar, ki sem jo zdaj povedal. Ne. Drži, mi smo se v podjetju držali načela, ki je bilo ne govori nič, samo naredi. In poskušal bom v politiki raje se držati tega. Ko sem vstopil, sem imel občutek, da moram napovedovati, kaj bomo naredili. In mogoče bila to napaka. Zdaj bomo malo spremenili strategijo, raje bomo delali, pa potem govorili in ne napovedovali vnaprej, ker potem se vsi ukvarjajo s tem, kaj si napovedal. Po resnici ni poanta napovedovanja, poanta je v tem, kaj boš naredil. Ne gre se za obljube predvolilne, te so zapisane. Naša koalicijska pogodba je popolnoma jasna in je zapisana. Govorimo o tem, kako jo bomo uresničili in to, kako jo bomo uresničili, bomo najprej oddelali vse korake na delovnem nivoju in šele potem se znanjali tudi medije s tem, kaj smo naredili. Mi smo se teh načela res držali v biznisu, spravi, tudi v biznisu ne želiš konkurentom razlagati, kaj vse imaš v mislih, da boš naredil na trgu, ker te potem seveda konkurenti jo ne mogočijo. No in nekaj podobnega se nam zdaj dogaja v politiki. Ko smo začeli napovedovati, kaj bomo naredili, so nas konkurenti začeli na različne načine onemogočati pri tem, da bi to dejansko uresničili. Bom spremenil strategijo in se držal tega, kar je v poslu izjemno dobro delovalo. Bili smo, pripravljali smo stvari v tišini, šele ko smo jih lansirali na trg, v tem primeru, ko bomo lansirali v izvedbo, šele takrat bomo obvestili javnost in tudi konkurente. Na ta način ne bodo imeli priložnosti, ali pa jih bo bistveno manj, da bi jo onemogočali v bistvu v tem primeru tudi spremembe in konkretne reforme, ki so v teku. Ja, zdaj, vi ste že prej bili nekako tako posameznik z višjim performancom, bi jaz rekel, a ne? Takih, če tako družbo pogledava, ni velika. Ne? Ampak vse me zanima po vašem občutku, koliko tega rezervoarja ima nekdo noter, koliko let lahko to dela nekdo, pa da ni profesionalni politika, ne? Tako kot sva se prej dotaknila določenih posameznikov v naši državi, v drugih državah, ne? Ampak tako delanje na visokem nivoju, v bistvu procesiranje vseh teh kritik, biti na luči, kako spomnim se Obame, ne? Ki je čist posivel je se hitreje v svom mandatu. Ne? Torej, to, da je omejitev na dva mandata, ni slučaj, marsikje, zaradi tega, ker dejansko v dveh mandatih se človek tako ali drugače iztroši, tako po idejah, kot tudi po, če hočete, po fizični ali pa psihični moči, zagotovo, z tega vidika ta omejitev zelo smiselna. Po drugi strani, če pa ne načrtuješ dela za dva mandata, potem se pa pri večini projektov se jih sploh ne lotiš. Ker večina projektov je takih, da ko jih zastaviš, potrebuješ potem za izvedbo več kot recimo samo 4 leta. Večina, ne vsi, ampak večina pa je takih. Tako da načrtovanje za dva mandata je vedno smiselno, hkrati pa dlje od tega bi pa dejansko moralo biti v politiki na nek način prepovedano, zakonsko. Zakaj? Zaradi tega, sej to imamo pri predsedniški funkciji, mislim, da bi morali to upeljati na vseh nivojih, zaradi tega, ker se dejansko pokaže, da se določene stvari začnejo ponavljati, vzorci se ne prenavljajo, spravi ne pride nova, sveža tudi energija in kreativa in potem pač imamo opravka tudi z nekaterimi večnimi funkcijami, kar na dolgi rok ne more dati pravih rezultatov. Mogoče je razlika pri lokalnih skupnostih, tam je nek smisel v dolgoročni stabilnosti, medtem ko na državnem nivoju, kjer se treba odzivati na strašno hitre spremembe v svetu, in biti res agilen, tam bi moralo veljati pravilo dveh mandatov.
Ja, to je sigurno ena plat. Druga plat je pa ta kitajski model, ki ima milijon pomankljivosti, s tem, da ni demokratičen, a ne je mogoče začetna pomankljivost, ampak to planiranje na dolgi rok ima pa oni enormno prednost pred nami. A ne? Ta projekt One Belt, One Road, ki poteka čez celo Azijo, a ne? To je 20-leten projekt, ne? Največji projekt v zgodovini človeštva, celo mislim. A ne? In take stvari je po moje nemogoče narediti v enemu mandatu, ker zahteva mogoče velik začetnega vložka, rezultat ne bo po koncu mojega mandata viden in ne bom s tem mogel iti na politike, na volitve, tekmovati s tem. Ne? Ker to je pa mogoče malo drugi aspekt tega, ne? Da dolgoročni projekti so manj možni oziroma so težje izvedljivi. Drži do neke mere. Zato pa poudarjam dva mandata. Ja, ampak če se pa vrnem na kitajski primer, mislim, da je Kitajsko vseeno treba presojati skozi popolnoma druge oči. Kitajska družba, kljub temu, da gre še vedno za enopartijski sistem, ne smemo pa zabiti, temelji na konfucijanizmu in na tradiciji, ki je več tisočletna. Pri njih, ne glede na to, kdo je na oblasti, tudi znotraj ene partije, držijo eno linijo in ta linija je eno kraljestvo in 2000-letna tradicija in to je ključ vseh njihovih prizadevanj. Ne glede na to, kdo je na oblasti. Zato pa je Kitajska taka velesila postala v zadnjih 20-ih letih in zato je Kitajska vedno bila velika in mogočna skozi zgodovino, ker je ves čas temeljina na istih temeljih, istih vrednotah. Kitajska ima še eno prednost, ravno zaradi tega, ker temelji na istih vrednotah tako dolgo, si lahko privošči, da je čas njihov zaveznik. Kar ne velja, na primer, v tem primeru za Evropo. Kitajska ima velikansko inercijo pri vsem, kar počne in ve, da ni odvisno od danega trenutka ali bo letos ali prihodne leto, mogoče bo pa čez 6 let ali pa čez 20 let. Najlepši primer je bil primer Hongkonga, ker so čakali praktično 100 let, da so Hongkong dobili nazaj in ga integrirali v osnovno, spravi v Kitajsko kot državo, tako, tako. Pri njih ima čas popolnoma drugo dimenzijo in tudi pot je zelo, zelo stabilna. Čemu se moraš odpovedati? In Kitajci so se odpovedali, zato da pač nekaj drugega imaš. Ja, vse, če se vrnemo nazaj na Slovenijo, pa zdaj sva govorila malo tako, nekih dolgoročnih strategijah. Ne? Tukaj bi me zanimal vaš pogled na dolgoročno strategijo Slovenije, ker če pogledamo te ultra ekonomsko uspešne države, imajo neko jasno strategijo. Ne vem, Tajvan ima te čipe, ne, ki jih šlo zdaj ščitijo pred invazijo Kitajske, ne bi jaz rekel. Švica ima bančništvo, Nemčija ima avtomobilsko industrijo. Ne? Kaj je tista stvar pri Sloveniji? Slovenija ima nekaj, si upam trditi, na kar smo lahko prvič upravičeno ponosni in nam zelo zavidajo ostali. Mi imamo neverjetno veliko število izjemnih posameznikov. A je to v športu? Poglejte število medalj na prebivalca med najboljšimi na svetu. Ali je to v gospodarstvu in v znanosti? Spravi, kot posamezniki smo Slovenci izjemni. Smo res svetovni fenomen. Tisto, kar nam mogoče včasih manjka, poleg kolektivne samozavesti in ponosa, spravi, imamo individualno, kolektivno nam včasih manjka, čeprav na športniki kar dobro razvajajo tudi na tem področju, nam pa manjka sposobnost, da bi te individualne izjemne dosežke pretvorili v velike gospodarske zgodbe. Spravi, težje razvijamo velike gospodarske sisteme, ker nimamo lokalnega trga, čeprav nam zdaj Evropa pomaga, in smo zato na globalnem trgu moče bolj nišni igralec, kot pa recimo masovni igralec. Tipičen primer naše najbolj uspešne svetovne zgodbe, tudi v gospodarstvu, so nišne zgodbe. Nič narobe z njimi, so izjemni, Boskarol na primer, Akrapovič, ampak so nišni igralci. Če bi se želeli mogoče prebiti v neko bolj mainstream tehnologijo, tukaj nam časih zmanjka zaradi velikosti. Tudi kadrovskega potencijala mogoče nimamo dovolj v Sloveniji, da bi lahko to zahnali. Zato pač moramo delati v partnerstvu z večjimi narodi, z večjimi konc koncu gospodarstvi.
Ampak nad za to. Še vedno smo res zelo, zelo cenjeni kot posamezniki. Zdaj pa moramo najti pravi način, kako bomo to pretvorili tudi v bolj uspešne poslovne zgodbe, ki bojo ostajale v Sloveniji, ne pa da bojo potem, ko enkrat postanejo globalne, mogoče prodane naprej na svetovnih trgih. Ja, kakšna je pa strategija, kako lahko država suportira te posameznike ali pa te zgodbe? Ali pa celo bi me bolj zanimala, katero industrijo imate v mislih, da bi da imamo recimo v Sloveniji potencial, da bi jo res, res razvili in bili pri tem poznanja, ne, tudi širše. Torej, ravno prejšnji teden smo skupaj z vsemi raziskovalnimi inštitucijami, to so inštituti, univerze tudi, in pa gospodarsko zbornico podpisali, jaz bom imenoval kar zgodovinski sporazum o sodelovanju na področju inovacij. Ta vlada se je odločila, da bo inovacije izjemno pospešila, tudi finančno seveda. Da bomo ravno to, tako imenovano cono smrti, spravi med start-upi in majhnimi nišnimi podjetji in pa masovno proizvodnjo, da bomo v ta del začeli aktivno vlagati kot država. Na nek način tvegani kapital. Kapital za vzpostavljanje novih podjetij. Vsako leto bomo dodali 60 milijonov več v primerjavi s prejšnjimi leti in to je dodaten svež denar, ki ima samo en namen. Tehnološko, tudi ne tehnološko inovacijo, ampak tehnološko postaviti podjetja na globalni trg. Spravi, tehnološko podjetje postaviti na globalni trg. Z denarjem, ki ga bo prispevala tudi država. Ta del je tako pomemben, ker je ravno na ta način bomo mogoče v roku do 2030 prvič uspeli zgraditi 5 do 10 res globalnih prvakov, ki bojo imeli domicil v Sloveniji, na drugi strani pa s tem dosež, da bo tudi dodana vrednost, kar je osnova za visoke plače in za blaginjo v družbi, da bo dodana vrednost narasla. Kot cilj smo si zastavili skupaj z gospodarsko zbornico, da se dodana vrednost iz sedanjih 56 tisoč dvihne na 88 tisoč. To je ogromen skok. Mi smo sicer v predvolilni kampanji, jaz sem rad govoril, da je ne nam bo cilj 100 tisoč, pa so se nam vsi smejali, no danes imamo uraden načrt z vsemi akterji, ki so v Sloveniji relevantni, da to dosežemo skoraj na tem istem nivoju, spravi na nivoju 88 tisoč evrov na zaposlenega. To bi tudi pomenilo toliko višje plače. In samo z znanjem, ki ga znamo kapitalizirati, ki ga znamo prodati na globalnih trgih, lahko v Sloveniji gradimo to družbo blaginje. Katere industrije bojo vključene? Slovenija je zelo industrijska država. Mi smo v Evropi po deležu v BDP-ju tretja najbolj industrijsko razvita država. Spravi, pri nas je industrija izjemno pomembna. V preteklosti je bila predvsem energijsko oziroma energetsko intenzivna industrija. To so bili papirničari, kovinska industrija, predelovalna industrija in podobno. Nov razvoj bo šel v smer, da se bo krepila avtomobilska, predvsem dobavitelji ne samo za nemški trg, za globalne trge. Tle je zelo velik projekt Gremo, pri katerem tudi vlada sodeluje s podporo. Dosti si obetamo od farmacije, logično, farmacija je zelo razvita. Lesno predelovalna industrija doživlja zdaj nov zagon. Ni pa to še vse. Imamo tudi strašno močno plastičarsko industrijo v Sloveniji, ki ima tudi potencijale. Celo vesoljska industrija se zdaj zahanja. In na koncu Slovenija zaradi geopolitičnih razlogov in kot članica NATO povečuje svoj delež izdatkov za obrambne namene. Ampak odločili smo se, da bomo večino tega povišanja dali skozi tako imenovane dvojne programe. Spravi skozi programe, ki so lahko namenjeni tako za obrambo, na primer izvidniški droni in podobno, kot tudi za uporabo v civilne namene. Spravi, na eni strani krepimo sistem zaščite in reševanja znotraj obrambnih sistemov, na drugi strani to isto tehnologijo lahko uporabljamo za civilne namene, za kmetijstvo, za varovanje pred podnebnimi spremembami, varovanje okolja in podobno. In ravno te tehnologije, spravi napredna tehnološka podjetja, ki vlagajo v napredne tehnologije, kot so naprimer umetna inteligenca, tle smo zelo močni mimo grede, umetna inteligenca, razvoj lahkih letal, razvoj sistemov za opazovanje, laserjev in podobno, na tem področju je Slovenija, pa potem zelo malo vemo, v bistvu med res svetovni špici. Če nam bo uspelo to področje še ojačati z dodatnim denarjem in povečati kapacitete proizvodnje, potem smo lahko na teh področjih res odlični. In še kot primer,
ker se o tem tudi ne govori, v svet prehaja iz mesne diete na rastlinsko dieto in tudi na rastlinski dieti, pravi na veganski prehrani, veganski stejki, burgeri in podobno, imamo nekaj zelo, praktično zres izjemnih zagonskih podjetij, jaz upam, da se bojo tudi ona za ta denar potegovala inovacijski in da bojo tudi ta podjetja razširila svoje proizvodne kapacitete, ker je trg praktično, globalni trg praktično neomejen. In tle so tudi velikanske priložnosti za rast te proizvodnje v Sloveniji, ker imamo znanje. Znanje je tisto, ki nas bo reševalo in znanja imamo ogromno, zdaj ga moramo sam še spraviti na svetovne trge. Ja, jaz se veliko pogovarjam s podjetniki. A ne? Vi ste zdaj kaj omenil, da boste ogromno sredstev namenili v ta podjetja, ki so strateško zelo pomembna. Zanima me, iz kje pride ta denar. A ne? Druga stvar pa, največji feedback, ki sem ga dobil, jaz sem bil prejšnji teden sem bil v Miami s poslovno delegacijo ne, in sem malo sprašal, sem rekel, pride premier pride do mene, ne, imate kakšno vprašanje ali pa komentarje. Ne. In čisto vsi za mojo mizo, bilo jih ene sedem podjetnikov, ne, slovenskih podjetnikov, so omenili birokracijo ne, in nejasna pravila. Zdaj pa lahko se prve lotva, kje pride denar za to, pa druga stvar, če delate kaj na tem področju ali pa če vi tudi ta problem zaznavate, ne? Da je unikaten v Sloveniji. Torej, kar se denarja tiče, tle treba biti zelo jasen, denar vedno poberemo tako ali drugače skozi davke. Davki so lahko različni, ne mislim samo na dohodnino, da ne bom nesem porazumel. Čeprav ne, lahko se zadolžimo. Večinoma je treba načrtovati javne finance, da so vzdržne. Tudi nova fiskalna pravila pravijo, imamo, moramo imeti omejen primanjkljaj letni na 3%. Tega se držimo za naprej, od prihodnega leta dalje. V letošnje leto še ne, zaradi tega, ker so pač četrte energetske krize, smo pač imeli ta del, ki je namenjen reševanju energetske krize nekoliko večji. Zadolževanje je seveda predvideno za pokrivanjem primanjkljaja, vendar se tudi pri zadolževanju držimo osnovnega principa, da vsako leto vsaj za 1% BDP-ja znižamo delež javnega dolga. Pravi, ne želimo povečevati javni dolg procentualno glede na ustvarjen bruto prihodek, ampak ga želimo zniževati. In to je v fiskalnem pravilu oziroma fiskalnem okvirju, ki smo ga ravno kar poslali v Brusel. Znotraj tega moram povedati, da je v zadnjih letih prišlo do življanskem letu in tudi v letošnjem, do precej velikega povečanja prilivov v javno blagajno, nekaj iz davkov, tudi iz davkov iz prihodka podjetij, še največ pa iz priliva iz DDV in trošarin. Zakaj? Zaradi tega, ker so se pač povečale cene in hkrati se povečala tudi potrošnja, ne samo slovenskih potrošnikov, ampak tudi tujih pri nas in to poganja povečane prihodke v davčno blagajno. Zadolževanje kot tako ne more biti osnovni vir, seveda ga bomo uporabljali, vendar znotraj teh okvirov, ki sem naprej povedal. Na koncu se pa vedno odločitev, ni od kje pride denar, vemo, da je omejena vsota, ki pride, vprašanje je, zakaj ga bomo namenili. A bomo ta denar namenili, zato bomo investirali v nekaj produktivnega, kot se naprej, naprimer inovacije, ki bodo generirale nov denar skozi davke na prihodek podjetij, ali pa bomo ta denar, na primer, namenili za graditev krožišč in asfaltacijo gozdnih cest, kar je včasih bil, recimo, primer. Dal sem samo dva banalna primera. Spravi, vedno obstajajo, tako kot v gospodarstvu, vedno obstajajo investicije, ki so produktivne in ki so razmerno hitro začnejo vračati denar in generirati nove prilive, v družbo pa tudi v proračun, in pa take, ki mogoče nikoli ne bojo generirale ne denarja, pa niti ne znanja. Med temi dvemi je treba vedno tehtati. Mi smo dali na prvo mesto inovacije, zato ker verjamemo, da je tukaj lahko najhitreje dobiti povratni denar, spravi vrnitev tega denarja skozi povečane tudi davčne prilive. Kar se pa birokracije tiče, ja. Lahko to malo dava na pauzo, birokracijo, da se glede tega denarja pogovoriva. Kakšen je vaš pogled na ta sistem, ki je zdaj zadnjih 50 let šele v veljavi, ne? Se pravi, s tem imam v mislih predvsem ta fiat denar, ki nima podlage, kot ga je imel prej. Ne? In dejstvo,
da recimo v tej zadnji krizi, zdravstveni krizi, korona krizi, ne, da so Američani tretjino novih dolarjev sprintali in inicirali v družbo. Ne. In to jaz vidim osebno kot nek prikrit davek, ne, ker če imam jaz prihranke kot posameznik, ne, država se zadolži, centralna banka naprinta nov denar, vrednost ostalega denarja, ki je prej ostajal, se zniža, sem jaz v bistvu bil obdavčen. Ne? Moj prihranek je zdaj manj vreden na trgu, kot je bil prej. Ne? A kje razmišljate o tem? To je res tako osnovni gradnik naše moderne družbe, k vedno več ljudi mogoče je malo skeptičnih do njega. Ne? Pa tukaj lahko greva pol na Bitcoin tehnologijo, pa protokol, pa kako vi tukaj gledate na to, na razvoj na tem področju? Najprej glede denarja. Res je, da v času COVID-a so vse centralne banke tiskale denar kot nore in tudi zaradi tega, ampak ne predvsem zaradi tega, ampak tudi zaradi tega imamo danes v resnici inflacijo. Inflacija je tista, ki v resnici vam odžira vrednost vaših prihrankov. Ne toliko tiskane denarja, ampak dejansko inflacija kot taka. Ja, pa nekateri, posledica za inflacijo. Nekateri jo celo imenujejo, da je inflacija rob s strani države. Zdaj, jaz vem, da bo ta izjava moče meni v škodo, ampak tako jo nekateri imenujejo. Zato je tudi na naši strani, na strani vlade, so bili tako veliki napori uloženi v to, da bi to inflacijo v Sloveniji čim bolj obdržali, da je ne bi spustili izvajati in da je tudi zdaj do konca leta čim bolj zbijemo. Zato, ker vemo, da je ravno s tem, ko se inflacija zniža na nek normalen nivo, ne vem, 5%, zmanjšamo pritisk na prihranke navadnih ljudi. Popolnoma nam je to jasno. Nekatere vzhodne države, ki imajo inflacijo 25% ali več, tam je dejansko so ljudje še toliko bolj prizadeti. Zaenkrat si upam trditi, da nam gre ne glede na različne poglede pri tem kar dobro od rok. Praktično smo imeli celo zimo inflacijo nižjo od vseh sosednjih držav. Jaz tudi verjamem, da bomo do konca leta ta trend zadržali. Je to najboljši odgovor na to, kako obdržati realno vrednost prihrankov, podjetnikov, navadnih ljudi na približno istem nivoju. V Ameriki je to še toliko bolj izrazito, ker oni res niso navajeni inflacijo oziroma imajo samo ene spomine na inflacijo in to je na čas velike gospodarske krize. Tako da drži, da je treba biti pri tiskanju denarja skrben, da je mogoče situacija, ki smo se šli v zahodnem svetu, z tega vidika bila zelo konečno ambiciozna strani centralnih bank. Danes pa vsi vemo, da smo v situaciji, v kateri je treba inflacijo zbiti, ker sicer bomo imeli res velike strukturne težave v prihodnosti. Tako da zdaj smo v nekem drugem ciklu, kar se tega tiče. Ja, ampak vedno v zgodovini, ne, vsak monetarni sistem je propadel na isti način, ne, z hiperinflacijo. Ne. In ko se začne enkrat inflacija, je ponavad za politika ali pa tizga, ki ima recimo moč natiskati nov denar, ne, zato da pomiri družbo, je velik vzgib ali pa velika motivacija, da naprinta več denarja, ne. In tako družba pade v hiperinflacijo. Ne? In potem se določena valuta pač propade. Ne? In gremo na nov sistem. Ne? Zdaj, bolj sem hotel govoriti tako 30 let naprej, ne? Pa ne toliko v okviru Slovenije. Se vem, da vi nimate toliko vpliva na te globalne stvari, ki se dogajajo. Ampak samo tako kot mnenje ali pa kot razmišljanje vaše. Ne? Če tukaj vidite kakšne potencialne nevarnosti, ne? Za cel sistem globalno. Jaz bi bolj rekel, da trenutno centralne banke se zavedajo tega izziva in bolj vidijo izziv v tem, katera bo tista valuta, ki bo zadržala globalni primat. In tukaj gre res za tekmovanje med kitajskim juanom in pa ameriškim dolarjem in evrom. In to tekmovanje je neusmiljeno, čeprav poteka zelo za daleč stran od oči javnosti. Na tem se bo največ spreminjalo. Bolj kot na katerem koli drugem področju. In si upam trditi, da je ameriški dolar dejansko bolj izpostavljen konkurenci tudi kitajskega juana kot pa recimo evro. Tako da, ja, svet bo pokazan. Zato tudi ameriška
Zvezdna banka toliko bolj hitra v odzivih, ja. Ker se zaveda občutljivosti dolarja napram globalnim trgom, mogoče bolj kot pa Evropska centralna banka, ki je bolj konzervativna, tudi počasnejša in tudi sedanji odzivi so bili v resnici z nekim zamikom napram Fedu. Tako da v enem delu to drži in jaz mislim, da se bo pokazalo, da vseeno globalni trgi niso še zreli za eno ali več fiat valut kot takih, da bi prevzeli primat. Je pa, trend je pa zelo jasen. Prej bi si upotrdil, da bojo tudi kriptovalute še lep čas nišni produkt, kot pa globalna valuta, ki bi uspela tekmovati z eno od teh velikih gospodarstev. Zakaj recimo? Kakšno je vaše razmišljanje glede... Greva se ostati sam na Bitcoinu, ne? Ker če rečeva, po mojem mnenju, kriptovalute, lahko to pomeni 10 000 različnih stvari, ne? Ampak v principu Bitcoin, se pravi s tem mislim na protokol, ki je decentraliziran, ki ima enote, imajo fiksno ponudbo na trgu, ne? 21 milijonov, nikoli jih ne bo več, ne? Zakaj ta sistem ne bi mogel nadomestiti recimo fiat denarja, ki ja, z njim financiramo vojne, a ne? Recimo, z njim financiramo vsako krizo, ki pride, a ne? In takrat je to smiselno, ampak odplačujemo pa pomal vsi na dolgi rok, a ne? Torej, najprej, nisem specialist za Bitcoin in ne bom šel naštevanje pomanjkljivosti, ki jih vidim, bom pa dal eno primerjavo. Tudi je nečesa malo na trhu, ni nujno, da je vedno prednost. Takrat, ko priješ do situacije, jaz sem se v preteklem življenju dost ukvarjal s trgovanjem. Celo nekaj malega tudi z Bitcoinem, ampak zelo malo. Zato, da smo razumeli, kako deluje. Ampak pri trgovanju je vedno vprašanje ponudbe in popraševanja. Takrat, ko je ponudba omejena, in konkretno na Bitcoinu je ponudba zelo omejena, se vam zelo hitro zgodi problem volatilnosti, ki postane enormna. Enormna volatilnost pomeni, da so špekulacije, tudi orkestrirane špekulacije strani velikih globalnih finančnih igralcev možne. In to na Bitcoinu se ravno ta proces lahko opazi. Vsakih par let veliki finančni igralci resnici oskubijo vse ostale male igralce na tem področju. Dokler bo ta trg tako, izem bom imenoval, si bom drzno reči, nezrev. Absolutno je nezrev. Ne more postati. 10 let je star. Tako je. Ne more postati temelj globalnih finančnih trgov. Tako da jaz mislim, da smo še daleč od tega. Ne trdim, da nima potencijala, da smo pa daleč. Verjamem, da bo treba narediti velik napor, kako stabilizirati delovanje trga z Bitcoini. Pa ne mislim samo na to, da je to neznan prinosnik, pa da se to izgublja, pa da se z njim lahko skrije sled denarja in podobno, ampak predvsem kako preprečiti špekulacije, tržne špekulacije strani velikih finančnih skladov, da s tem trgom v resnici ne upravljajo. Danes imam občutek pač, da nekaj malo igralcev z eno samo besedo z lahkoto trg premakne v smer, ki njim finančno ustreza. Dokler bo tako, ta trg res ne more biti temelj. Ko se bo ta, dajmo reči, otroška bolezen, čeprav ta otroška bolezen stane in prinaša velikanske zaslužke nekaterim in velikanske izgube drugim, ko se bo ta otroška bolezen uspela odpraviti, potem bi mogoče lahko o tem razmišljali. Ja, če bi zdaj Slovenija dobila nek priliv ali pa nek presežek, kam bi vi, če bi lahko vi sami se odločili, kam bi to energijo monetarno shranili? Še vedno mislim, da je pot v inovacije, v tem primeru tako tehnološke, kot ne tehnološke. To je točno se pravi, bi porabili to energijo nekam. Definitivno bi jo investirali v razvoj podjetij, ki bi združevala najboljše znanje, ki ga Slovenija ima. To je zame najboljši način in tudi edini pravi način. Niti ne toliko sama infrastruktura, kot prav najti tista podjetja, ki imajo znanje, ki je globalno zanimivo za naslednji 10-20 let in potem na njih napolno investirati tudi se strani države ali v obliki posojil ali pa nepovratnih sredstev do nekega nivoja.
Jaz mislim, da je to edini pravi način. Zagotovo ne bi to investiral v. Oziroma, lahko bi tudi teoretično v kripto, če bi lahko na ta denar pozabil. Ampak to je popolnoma drugi tip investicije. Kot država, mislim, da se tega v večjem obsegu niti ne moramo, niti ne smemo prvoščiti. Zaenkrat. Ja, El Salvador, poznate zgodbo? Ne. Ja, del blagajne državne so dal v Bitcoin, pa nekako so se tudi pozicionirali kot blockchainu prijazna država in spodbujajo inovacije na ta način. Ne, in legalno sredstvo za plačevanje. Ne, in ta predsednika ne, se je pač prav postavil tako zelo trdno v to smer. Ne, in jaz, ker sem v tem področju že nekaj časa, jaz mislim, da se bojo domine držav, tem mislim, začele počasi padati. Ne? Tudi z tem, da bo trg vedno bolj zrel. Ne? Zdaj je res v nekem inkubatorju ta dojenček in ma, je treba iz njega skrbeti, ne? Oziroma je treba biti previden. Ne? Ampak, čeprav, mislim, da vseeno bi rad podaril, da gre za dva različna pristopa. Imamo velike globalne valute in Slovenija je del evroobmočja. Če bi moče imeli danes še vedno tolar, bi bila razmišljanje v smer porabe blockchaina in bitcoina nekoliko drugačna. Danes, ko smo sestavni del evroobmočja, smo v resnici na finančnih trgih na nek način globalni igralec. In je seveda strategija delovanja popolnoma drugačna, kot bi bila v primeru, ko bi imeli lastno valuto, ki bi bila izpostavljena vsem tržnim nihanjem in tudi napadom v resnici. Tako da z tega vidika bi se moče tudi bolj drzno obnašali, ker bi bila to mogoče ena pot obrambe. Danes, ko smo na drugi poziciji, pač nam to ni potrebno. Bi pa rad vseeno eno primerjavo dal zaradi dimenzije, kaj vse se lahko spremeni v eni noči. Res, to je taka zanimiva zgodba, kako lahko z enim sporočilom spreminjaš velikanske količine denarja. Spravi, ali zaslužiš, ali pa izgubiš. V času največje energetske krize, ko so cene energije dejansko šle v nebo, in, ampak res v nebo, ko so bile petkrat više od poprečji, so vsi kapitalski trgi, ki so bili tisti, ki so v resnici cene pumpali v višave, čakali, kakšni bojo ukrepi Evropskega sveta. In Evropski svet pa zaradi tega, ker so bile države, so imele različne poglede, na eni strani Francija, na drugi strani Nemčija, precej različnimi pogledi, se ni zmogel odločiti približno 6 mesecev, kaj konkretno narediti. Potem pa decembra, ko je bila stvar res že kritična, smo se v eni noči, ko smo dejansko uspeli priti do konsenza in odločitve in dati enotno sporočilo finančnim trgom, in to je, da če ne boste nehali špekulacijami, bomo šli v regulacijo trgov. In v eni sami noči, je samo Slovenija na račun enega sporočila privarčevala 400 milijonov evrov. Tako veliki so te premiki takrat, ko dejansko finančni trg uspeš iztrhati iz rok špekulantov. In zdaj si predstavljate na Bitcoinu, ki je osnova še toliko manjša, koliko lažje te isti špekulanti v resnici obrnejo denarja z enim samim sporočilom, stavkom, če hočete, in podobno. In to je tista točka, na kateri je treba najbolj presojati, kdaj je neka tehnologija, valuta zrela za uporabo za množično uporabo. Ali je dovolj stabilna, da je nek finančni špekulant ne more uporabiti za svojo korist in seveda tebi v škodo. Ja, večji, ko bo trg po market capu, teže bo manipulirati trg in ja, zaenkrat imamo nekak smer v to smer, da se povečuje, a ne, na dolgi rok. Ampak deva, imava še 10 minutk. Deva govor te birokraciji, pa javni upravi. Pa mogoče iz vidika javne uprave, pa prej, kaj ste delali v gospodarstvu. Kaj so prednosti enega, slabosti enega, prednosti drugega, slabosti drugega, ne, sektorja? Najprej grozno je. Grozno je kaj? Okay, ampak to ne pomeni. Grozno je to, da imaš lahko tudi javni pravi zelo delovne, poštene ljudi in z znanjem ljudi. Ampak sistem je pa nastavljen na uravnilovko pa na to, da ja ne bi kdo izstopal. To je največja rak rana slovenske kultura birokracije. Kultura v javni upravi. Da. Bom dal dva primera. Še iz časa, ko smo prišli na vlado 1.6. in je še bilo na pol covidno stanje in največji problem, ki smo ga imeli v prvih mesecih je bil, kako prepričati ljudi, ki so delali od doma,
Nekateri so res delali, drugi malo manj, da se vrnejo v službo. Enostavno ni bilo mehanizma ali pa ni bilo načina, kako spraviti ljudi, da začnejo spet hoditi v službo. Poudarjam, eni so delali, drugi so pač malo manj. To je bil tipičen primer javne uprave, kjer imaš neprimerno manj moči, kot naprimer v podjetju, kjer v resnici moč gradiš na kulturi. In v podjetju, kjer sem bil sam, je bila kultura taka, da ko smo se odločili skupaj, da bomo šli in smo šli med prvimi v karanteno in smo se tudi pol med prvimi vrnili iz karantene zaposleni, ko smo se v to odločili, je temu sledilo celo podjetje. V javni upravi te kulture enotnosti seveda ni in praktično vsak posameznik skoraj da lahko počne, kar se mu v tistem trenutku zljubi. Pomanjkanje enotne kulture in to je, da vsi delamo za skupno dobro, ta je en tak fenomen. Ta drugi fenomen, spet primer, je bil, so tako imenovana, so dovoljenja za delo, pa dovoljenje za bivanje tujcev. To je pa nekaj, kar ne moreš verjeti, kako si mi Slovenci sami zakompliciramo življenje, pa zraven še vsem ostalim, ki pridejo v Slovenijo. Ne zato, ker bi tako hoteli, ampak kot da ne bi znali narediti boljše. In je na tem področju, ko se je naprimer sprejemal zakon o tujcih, ki je zdaj potrjen, je bilo meni neverjetno. Ta zakon o tujcih je imel eno glavno lastnost, je bila, da bistveno olajšamo tistim tujcem, ki so pri nas in njihovim članom sistem podaljševanja dovoljen za bivanje in pa to, da jim ni treba hoditi vsakič posebej na upravne enote in čakati vsako leto in podaljševati na tak način. Ampak da je vse skupaj optimizirano na strani države in olajšano za te, ki pač ta dovoljenja potrebujejo. No in na koncu je ravno gospodarstvo, ki bi moralo biti največji zagovornik tega, v državnem svetu izglasovalo veto. Vse ta veto je potem bil odpravljen, ampak meni je to neverjetno. Na eni strani se vsi zavedamo, da tujce potrebujemo, ker res primanjkuje delovne sile v Sloveniji. Ne, če se vsi zavedamo. Jaz mislim, da danes se vsi, ker je primanjkuje povsod. Primanjkuje je od javnega sektorja pa do gospodarstva. Jaz mislim, da ni človeka, ki bi danes rekel, da imamo dovolj delovne sile, kaj šele viška delovne sile. Potem pa, ko pridemo z zakonom, ki to dejansko, vsaj v enem delu, začne odpravljati, potem pa tega nekateri iz političnih, če hočete, vzgibov ne znajo prepoznati. Pa bom dal primer, ta zakon omogoča tudi to, da bomo po hitrem postopku za javni sektor, v tem primeru zdravstvo in pa socialo, spravi za domove za ostarele, na primer, za neho, začeli res uvažati iz štirih držav pospešeno delovno silo. In odprli bomo, na primer, končno konzulat na Filipinih, zato da bomo lahko iz Filipinov v Slovenijo organizirano dovažali v socialo in neho, pač kadr, ki ga v Sloveniji ne moremo najti, pa ne moremo ga najti niti v bližini Slovenije, ker je popolnoma izčrpan. Na ta način bomo lahko ne samo zapolnili pomanjkanje pač v domovih za ostarele, ampak bomo dejansko to naredili tudi hitro in učinkovito in organizirano. In ta del se mi zdi, to je, če hočete, gospoda, princip iz poslovnega sveta in jaz mislim, da bo tudi deloval, ker smo šli na sistem pozitivne diskriminacije, spravi, izbrali smo tiste države, za katere verjamemo, da so lahko organizirane izvoznice delovne sile, primer Filipini, in z njimi začnemo poglobljeno delati. Na ta način verjamemo, da bomo prišli do rezultatov bistveno hitreje. Jaz v bistvu, ker imamo toliko malo časa, pa imam še dva vprašanja, ki jih moram zastaviti, bom šel kar na to. Ne? Prvo vprašanje je v bistvu vprašanje, ki ga je postavil moj učitelj, lahko temu rečem, ki je nekako vedel, da boste vi prišli, preden so se mi dva dogovorila. Nisem ga sprašal, kako. Naj jo je že dobro poznal. Ja, zelo zanimivo je bilo. Ne? In vprašanje se glasi, malo počas ga bom prebral, ker ni tako enostavno, saj okay. Za moj um. Vprašanje je, ali gospod misli, meni, ali se je mogoče med lastnimi čustvenimi odzivi gibati prosto in ne biti njihov ujetnik. Ne v smislu nadziranja, ker bi bil kot hladen robot, ampak v smislu zapažanja, kaj se ta trenutek dogaja v meni. To je vprašanje, ki sem ga mogel postaviti. Očitno me zelo lepo spremlja, ker jaz sem zelo, eni bi rekli impulziven, pa rekel čustven človek, kar pomeni, pa vsi smo čustveni ljudje, ampak jaz tega ne skrivam,
Kar pomeni, da v prvem trenutku, popolnoma logično, reagiram na situacijo čustveno. Potem je pa seveda na tem, koliko imam disciplinirane ta drugi del svojih možganov, koliko se tem čustvom prepustim. V takem primeru je najboljše seveda ne odreagirati in premisliti stvar, prespati. Jaz pravim temu, vsako stvar je treba prespati, ker naša podzavest dejansko deluje, tudi ko spimo. In takrat tudi najboljše melje, in ko se človek zbudi in je potušen zjutraj, takrat ima najboljše ideje, ker je podzavest celo noč delala. Pa še en fenomen je pri meni, kjer pa mogoče, ne bom rekel, da se negiram, ampak dopolnjujem to, kar sem rekel. Včasih je pa tudi, in to ni povezano s čustvi, ampak povezano z miselnim, kreativnim procesom, včasih je treba pa tudi kakšno idejo testirati v dialogu. Testirati v dialogu, kot naprimer danes. Se pravi, rečemo, dobro vprašanje, razmišljam, da je tako, mogoče bom pa čez 3 dni, ko bo moja podzavest premlela tudi moje odgovore danes, že pametnejši. Ker v resnici se učimo celo življenje in obladovanje čustev je nekaj, kar se naučiš, to ni nekaj, kar ti je dano, ker dejansko so čustva zelo pozitivna, takrat, ko jih znaš ustrezno ponotraniti. Lahko so ti pa tudi sovražnik, če se jim prepustiš in predvsem, in to je ključno, če v čustvenih odločitvah ustrajaš. Jaz mislim, da tukaj se kaže razlika med tistimi, ki smo nekoliko... Če jarek skoplješ. Ja. Tako, in potem ne zmoreš priznati napake, da si v jarek padel zaradi čustvenega odziva, ker ko si se čez 3 dni v resnici na nek način čustev otresel, si ugotovil, da je bila tista pot napačna. S tem jaz nimam najmanjše težave, jaz z velikim veseljem priznavam svoje napake takrat, ko jih naredim, jih poskušam tudi čim prej priznati. Časih so povezane s čustvi, časih pomanjkanje informacij, niti ni bistveno, ampak ključno je to, priznati sam v sebi in potem še vsem ostalim, da so te čustva zapeljala. Nič sramotnega ni v tem, ravno obratno. Jaz mislim, da tisti, ki to zmoremo, smo lahko nase najbolj ponosni. Super, ja. Hvala za ta odgovor. Imam še zadnje vprašanje, ki ga je postavil prejšen gost. Neko verigo delam vprašanje in odgovorov. Verjetno ga poznate, Jure Knez, CEO Devesofta, večinski lasnik. Ne? Kakšen je tvoj odnos do podjetnosti in podjetništva? Torej, jaz verjamem, da je biti podjetnik nekaj, kar bi moral vsak skusiti. Biti podjetnik je nekaj, ko začneš iz nič. Tudi sam sem začel podjetniško zgodbo iz nič. Čel sem leta 2002. Ko smo začeli, smo bili v podobnem stanovanju, kot je to, s tem, da smo prvi dan belili stene. Bili smo v 4. Potem je zrasel iz tega počasi skozi leta Geni, ki ima danes 700 zaposlenih, pa 4 milijarde prihodkov. Po mesec je država to odkupila, ampak začel sem pa v svojem podjetju s 4 zaposlenimi, oziroma s 3 zaposlenimi. Zakaj je biti podjetnik nekaj, kar te v resnici ti da zelo veliko? Zaradi tega, ker vidiš, kako besede malo štejejo, vse, kar šteje, so dejanja. Ko vidiš, kako sam zmoreš samo nekaj in šele, ko uspeš vključiti ostale, lahko začneš graditi nekaj večjega. In ko vidiš, kako nekaj raste, je ponos na tem, da si zgradil eno zgodbo, ki je bistveno večja od tebe. Bistveno večja od tebe. Je to nekaj neprecenljivega. Pravi, biti podjetnik ne pomeni samo zaslužiti denar. Vse to pride zraven, ko si uspešen, ker nečem moraš meriti svoj uspeh in seveda ga meriš tudi skozi denar. Je pa res, da mi smo recimo imeli tako pot zanimivo, da prvih 5 let smo merili svojo uspešnost izključno skozi zaslužke. Drugih 5 let smo že merili skozi to, koliko damo našim kupcem. Se pravi, ok, zdaj moramo poskrbeti, da bojo kupci zadovoljni. Tretjih 5 let smo začeli skrbeti za planet in smo rekli, ok, poskrbeli smo zase, super. Poskrbeli smo za kupce, tudi v Sloveniji, gospodinstva in podobno skozi poceni plin in elektriko, v redu. In tretji 5 let, ki je bilo, dajmo skrbeti za planet in dajmo zaveščati ljudi, da bo investirali v sončno energijo in podobno, električne avtomobile, baterijske hranilnike itd., da bomo dejansko pomagali planetu. Se pravi, se ti tudi skozi rast podjetniško rasteš tudi kot osebnost. In je to v resnici na nek način postajen del, na nek način postajen to tvoje življenje. Zato je biti podjetnik res po moje nekaj najboljše, kar se lahko človeku zgodi.
Ja, širiš nekak ta krog odgovornosti. Ne? Prej si zase odgovoren, pa za svoj zaslužek. Ampak moraš biti na začetku. Če ne umreš. Zase, za svojo družino, potem pa moraš narediti naslednji korak. Mm. In ti, vsi ti naslednji koraki, ki pridejo, ti dejansko osmišljujejo tvoje življenje. Mm. Ja, a bi lahko postavil eno vprašanje za naslednjega gosta? Ok, in ne smem vedeti, kdo je. Jaz ne vem, kdo je, iskreno, dobro. Tako da vi tudi ne veste. Ok, a si lahko malo premislim o tem? Lahko mi tudi kasneje pošlete, okay. Če hočete. Smo imeli tudi take situacije, da smo pol ni treba zdaj povedati. Dobro. Na kakšen način bi dvignili zavest pri ljudeh o tem, da na tem svetu, na tem planetu nismo sami, da narava ni naša sužnja, ki jo lahko izkoriščamo do nemoglosti, temveč, da moramo naravo upoštevati kot partnerja, ki, če jo bomo preveč zanemarjali, nas bo dejansko pustila same. Ja, super, čudovito. Robert, jaz bi se vam rad res zahvalil. Sicer sva imela zelo omejeno, jaz sem ponavad krat dva, ne? Ampak mogoče po 8 letih po 2 mandatih prideva sem. Če ne bom preveč iztrošen takrat. Ja. No, za en pogovor bo po moje še energije, no, upam. Ampak ja, hvala za čas in srečno še naprej. No. Hvala tudi vam. Hvala.